Jože Slivšek. Hvala za besedo. Poštovane kolegice, kolegi, gospod minister, gospod Dragonja in ministrica, ki je prišla, in vsi ostali prisotni. Sprašujem se, zakaj zopet rinemo v nesrečo? Zakaj to govorim? Rad bi vas spomnil, da imamo zelo mukotrpen zakon za Hrvati na področju nuklearke. Z njimi imamo kompanijo dobri 40 let in živeti z njimi je zelo težko, oziroma poslovati. Ne, Hrvati so sicer preko meje. Vse tisto, kar njim odgovarja, je ok. Ne, ko se začnejo pogovarjati o odpadkih, o odlagališču in tako naprej, jih nič več ne zanima. Ker oni imajo čas do leta 23, zdaj načeloma do leta 43, ko bo pač se nuklearka vstavila, potem bomo pa rešvali zadeve. Ne. Mi, ker je nuklearka v Sloveniji, smo po zakonu, po evropski direktivi odgovorni za, to, za ta problem in ga moramo rešiti. In tukaj zopet imamo neko partnerstvo, neko kompanijo, nek zakon, ki navzven zgleda 200 milijonov na to silno veliko ceno, ki jo je kolega Popovič znižal na 600 milijonov z vsemi pripadki in tist, kar bo še mimo teklo. V resnici gre pa za 50-50, ne? Tako kot v Krškem, kot v nuklearki. Za 50-50 absolutno more biti soglasje. Ne more doben ga preglasovati. Ne glede na to, da je to tukaj, da gre za 27 km proge, ki bi jo že lahko imeli zgrajeno. In mi zdaj rabimo Mačare. Kaj nam pravzaprav oni prinesejo? Njihova logistika, njihove firme bojo vozile po tisti progi oziroma v tisto luko, kjer bo imeli najbolj ugodno. In tudi brez njih bomo mi mogli biti najbolj ugodni, če bomo hoteli prodajati te storitve, ne? Kolega Popovič, v Luki. S tem, da jo obremenjujemo že zdaj naprej in je bomo fejs potegli nazaj za njen razvoj. Se pravi, te 200 milijonov, lete, 1, 2, 3 jih dobimo v Sloveniji. Dajte povedati, ko bojo dali Mačari brez vsake garancije, brez vsega, kar tako nam bojo dali 200 milijonov. Posojila po obrestni meri 4,5%, kje ste pa to videli? Kje ste to videli v teh časih? Pa to je norčevanje z naših davkoplačevalcev, ne? Ker posredno bomo tako mi to vse plačali. Se pravi, že iz tega aspekta sem apsolutno podpiram veto. Ne. Čeprav sem za razvoj in sem za to, da se ta proga zgradi, sem strojnik, sicer nisem gradbinc, ampak tudi ta sugestija oziroma razmišljanje dva tira, apsolutno. Če že delamo, ne bomo zdaj delali leta, kjer ga smo, en tir zopet. In naredimo nekaj na pol, za 1 milijardo, ki bo sigurno s financiranjem in vsem tist, kar bo oteklo, ker bo otekalo krat 2, pri Popoviču je rekel 100, tukaj bo vsaj 200 še oteklo, to bo težko, ne predstavljam se te številke. Tako da jaz moram reči, da bom veto podprl. Hvala lepa državnemu svetniku Jožetu Slivšku. Želi še kdo razpravljati? Če ne, potem zaključujem razpravo in sprašujem, ali želi predstavnik podjetja 2TDK podati dodatno obrazložitev? Ne. Sprašujem, ali želi predstavnik predlagatelja zakona podati dodatno obrazložitev? Minister? Ne. Ali želi predstavnik odložilnega veta podati dodatno obrazložitev? Ne. Torej, prehajamo na glasovanje. Torej, na glasovanje dajem predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o izgradnji upravljanju gospodarjenja z drugim tirom železniške proge Divača Koper, kot ste ga prijeli na klop. Najprej prisotnost. Kdo je za? Kdo je proti? Torej, prisotnih je 28 državnih svetnikov, za je glasovalo 23 in 2 proti. Ugotavljam, da je predlagano zahtevo državni svet sprejel z 23 glasovi 2 za in 2 proti.